Projekte Erasmus pogosto povezujemo predvsem z izmenjavo študentov v in iz tujine. Na osnovni šoli Borcu za severno mejo v teh dneh znotraj projekta Erasmus Plus gostijo ostale sodelujoče iz Malte, Irske in Islandije. Mi smo se že pred leti kandidirali za projekt preko CMIPIUS-a, pa nekako je takrat bila kriza in nismo bili izbrani. Vendar je naša sodelujoča šola bila iz Port Louisa in so nas vprašali, če lahko pridejo k nam. In seveda smo rekli, ni problem, pridite, sodelovali so pri pouku, takrat smo izvajali državni kros, so tudi to sodelovali in na koncu se jim je Slovenija in Maribor in naša šola tako dopadla, da sedaj, ko so ponovno prijavljali projekt, so nas povabili zraven. V dvoletnem trajanju projekta bodo učitelji in drugi predstavniki šol spoznavali različne pristope k učenju angleščine in skupaj razvijali bolj optimalne pristope. Irska, dve šoli iz Irske, Malta in mi kot iz Slovenije. Torej pomeni, gre za bralne učne strategije. Sodelujoče šole izhajajo iz različnih lingvističnih ozadij, posebna pozornost tekom projekta se posveča optimiziranju postopka učenja. Ker tu so dve države, kjer govorijo, torej tri šole so, kjer je angleščina uradni jezik in seveda Islandija in pa mi, kjer ni angleščina uradni jezik, ampak kako se učimo, kako beremo v slovenščini in kako beremo v angleščini, kako smo podprti strani nacionalne inštitucije, torej pomeni strani države in kaj je tudi naš recimo doprinos k temu. Prepoznavanje sodelovanja šol z različnih koncev Evrope, ki delajo skupaj, je pomembno. Istočasno pa ne smemo pozabiti na medkulturne povezave. Meni se zdi pomembno že samo to, da se povezuje z drugimi državami, da nismo vase zaprti tako, kako je bilo v preteklosti. In tukaj se mi zdi ravno ta izbor samih šol iz skrajnega severa, iz skrajnega juga, ne, da pridemo do nekih, bomo rekel, že medkulturnih povezav med učitelji, posledično tudi med učenci. Na tak način bodo tudi učenci spoznali te kulturne razlike med šolami. Omenjeni projekt na Pobreški osnovni šoli v Mariboru še zdaleč ni osamljen. Tu gre za slučajno za ta projekt, mednarodni Erasmus Plus, druge šole imajo kakšne drugačne projekte. Jaz upam, da pač vsak tak projekt, da bo čim bolj učinkovit, tudi na dolgi rok, da se bo nekaj preneslo, da se spostavijo nove vezi, ki lahko so osnova za nove projekte. Na osnovni šoli Borcev za severno mejo se zraven projekta Leč vključujejo še v ostale projekte, ki zraven mobilnosti učiteljev spodbujajo tudi mobilnost učencev.